We have spent too many of taxpayers' dollars. Toto. So, therefore, we shall stay the charges. Ljudje ne razumejo, tudi moji najbolj inteligentni prijatelji ne razumejo, ker pač ne vejo, z katerega planeta sem padel, se ne znajo odločiti. Čeprav je vse zelo preprosto, ne? Zelo preprosto. Strategija je, da se boš smehljal zdaj in kasneje in te zadnji smehljal, ne? Ves cajt. Če atomska bomba pade, sem zadnji skisal. Mariborski tako ne govorim, ne. Pred 12 leti sem šel isto v Maribor. Ne. Kao se bom pogledal, če me kdo pogreša, če me kdo rabi. Eno pičkico sem si dobil. In pol je imela una zgleda bila ena frajerka precejšna in tam ene dva oboževalca sta vame rinila in ga smo v gobec unet. Mm-hmm. Urba nekaj začas pesmi, nekaj mahac, nekaj dete star, pomir se, pizda. Ne. Kaj ti pa čem, razumeš? Tako da sem rekel, ko vas jebe, pridem na en party tam. Me začne spraševati, ti kako pa ti govoriš, neko, kako jaz govorim, ja kaki Mariborčan pa te si ti, neko, ja, slabi Mariborčan, sem dezertiral 74. od tukaj in od 80. z cele Slovenije, ki sem zavohil, da smrdi z dneva dan huj in zdaj pač imam občutek, da konec koncev tudi tam dovolj smrdi, da mi tudi tam ne všeč. To pomeni 30 placov takih. A jih je bilo 30? Ja, oni se jih našteli pri tam. 30 takih placov, kaj? Nabitih? Ja, do plafona. V vrstah? Do plafona. Mislim, jaz sem imel vse, stari, jaz sem imel vse. Karbon, imel sem ni 10 titanskih, recimo titanova kolesa, nekak niso všeč, ker pa sem mačkan težek, ne? Ja. 90 kil, kurba, ti kako prbiješ, to je doma plava, ne? Tako da, to bi bilo narejeno, to smo hotel narediti v Torontu, ne? Torej, jaz sem imel odprto ponudbo za kogarkoli, tam sem napisal, kdorkoli, komorkoli se ljub, učiti ali delati, ali karkoli, come talk to me, ne? Kako, kaj, zakaj, ali biš kaj popravljal, bicikla čistil, ali škaj podmazil, ali škaj, ja, ali znaš kaj delati, ja, kaj pa ti znaš, ja vse znam. Čak, tudi Bog ne zna vsega, jaz znam 3% in če znaš ti 3% od tega, kar jaz znam, ti rit kušnem, tako je zdaj. Ja, to bom jaz naredil. Prav, naredi, mislim,
od dela neke, ne pravi, ja narejeno, ga gledam, stavi, ste normalni. Delovni nalog pravi, da se zavore slabe, še zmeri za slabe, torej nač od tega. Torej, prestave niso bile dovolj ažurne, tudi zdaj niso, kaj imaš, kolesa so bila mečke nohtrasta, tudi zdaj niso ravno. In on me gleda, ja pa čak, pa se manj, da nisi imel namena vse to od mene dobiti za usranih par deset dolarjev. Skratka, jaz sem imel na 10 tisoč klientov, ki ne verjame, da so razumeli, kaj dobijo od mene. Ne? Oni so vredno mislili, da pač da to povsem slučajno, da se kolesa po ne kvarijo, ko jaz tenkrat obdelam to. Zračnicami. Flikati. Nemogoče, težko prepričati ljudi, da je lepo te prosim, dajmo zaflikati. To je zelo umazen proces izdelati zračnico. Dam ti 5 dolarjev popusta. Ne, daj mi novo. In mu ne pomaga bebcu, da mu razložiš, stari, jaz lahko dobim novo zračnico za 1,30 dolarja. Jaz ti daj pa 5 dolarjev popusta, štekaš ti. 3,70 dolarja fuknem skozi okno na tvoje zdravje. Ne, novo mi daj. In potem so me pač ostrigli, so rekli, jebi se, vse te mu pobrali, kolesa te mu pobrali, čeprav ne vemo, odkot so, pa čigava so. Tvoje niso, mi to vemo, vsi po svetu so brali, da mi vemo, da so to pokradne kolesa. Sem rekel, super, 3000 ukradne kolesa. Pa zakaj pa ne bi vi dokazali za nek par komadov, da imate kaj v rokah? Nimamo nič mi. Če bi vi slučajno bil pripravljen podpisati, da bi lahko vedel, da 10 izmed teh so bila ukradne, to se sve ni vprašanje. Sem verjetno kupil 20-30 tisoč biciklov in od tega je verjetno 5% pokradenega in vi to veste. To je Toronto. Potem so preleteli, so rekli, ja, da imam pizda, vej, da sem imel žaklje, kokaina, vse posopne. E, s njim se je potem začela ta zgodba? Ja, moral sem nekaj dodati, ker veš, da se narod bi se smejil. Kaj, vsak ima par garaž, šrota, razumeš? Istočasno pa dobro veje, da nisem ne prodajal, pa ne neč. V glavnem so me zmeri, so me zato, ker je zagrabil, ker so se nekaj zmislil, kakšno pizderijo, ne. Gre pač za, pač policija in ostale aparatura državna ne mara transparentnosti. Ne. Vsa ta leta je bil cilj učiti ljudi, kako voziti kolo, ker ljudje smatrajo, da oni znajo voziti kolo. Ne, stari, to ni nobena vožnja. Če imaš pomičkem boljš kolo, mene nič ne moti, jaz pač peljem 25 na uro, namesto 100 z avtom, se pravi štirka toliko cajta rabim, da pridem, se pravi, če jem v kurče v Kranj, je bi ga pač toliko več trajem. Do Maribora se sicer ne bi vlekel, ne, ker pač to malo dve traja, ne, ampak iz Šentjerne jaz sem se pač brez skrbi pripeljal, 90 km, tako krasno, 5 ur, lepo še ima jagod, sem šel pobrati po poti, pa naprej. Doktor je dobil v roke, halo, stari. Kaj si gotov? Ja, seveda, gospod, rabite, to rabite pomoč, ko vas jebe. Stari, jaz sem 53 let star, ene tablete me ne boš prodal, ene ničesa me ne boš prodal. Nič. Zdajle grem, zdajle se vsedem na kolo, pa se peljem na Šmarno, pa grem petka gor pa dol z levo roko, brez težav. Če mi daš vodo ali pa futer ali pa ne, jebe se mi, ej. Zažgeš vsake bacile, odpornost se ti zgradi, samo zadostno, trajnostno, ni kaj povedati. Ne. Pa da zaslužiš, recimo, zaslužiš petkrat to, koliko porabiš in si zmagal, ne obratno.